želimo dobro jutro. Dobro jutro. No in kot smo rekli, ta vikend bo v našem mestu, oziroma to nedeljo, na našem bregu eno posebno tekmovanje, že drugi pohorski Kerelc, in zato danes z nami Domen Žnidarič iz ProTajma in pa Igor Šalamon. Dobro jutro, pozdravljena. Dobro jutro. Enako. Dobro jutro. Zgodaj tudi za atlete, to že, ne? Niti, smo že desetko pihnili. Pohorski Kerelc, lani je torej bil prvi, letos je drugi, izjemno, izjemno zanimivo tekmovanje, oziroma nekaj, kar tu v Mariboru počnemo vse skozi, ste dali v en kontekst, se zdi, ne? Ja, res je. Pohorski Kerelc je ena zelo zanimiva prireditev v našem mestu. Pobuda, ki je prišla strani Dušana in Breda iz Poligrama, iz podjetja Poligram, ki se sicer ukvarja z računalniškimi rešitvami, ampak tako, ne vem, kot si že povedal, ne, ogromno ljudi pohaja na Pohorje, hodi, teče, mi smo pa to želeli združiti v eno tako športno rekreativno prireditev, ki je, upam, da postaja tradicionalna, zelo lepo se je prijela in to nedeljo 7. aprila znova hodimo in tečemo. Preden gremo v detajle, naj samo povemo eno stvar, da to zdaj ni, da se zdaj mi tu menimo, zato ker bi bilo še full placa, da bi se lahko prijavili. Zdaj, koliko jaz vem, so bila predprodajna mesta že zapolnjena in ni več dosti štartnin na voljo. Tako, predprijave so bile do danes, predprijavna mesta so polna, nekaj mest še je na voljo v nedeljo na samem prijavnem prostoru. Tako da tisti, ki mogoče še oklevajo, ki še nabirajo zadnjo kondicijo za štart in gaz v nedeljo od 8.30 dalje, naj pohitijo, prijavnica bo odprta na snežnem stadionu in nekaj mest še je na voljo. Ok, tak da ne, ampak samo še nekaj, tak da ne čakati predolgo. Igor, jaz bi zdaj eno stvar vprašal, vi ste seveda, bomo rekli, da ko se menimo atletiki v totem studiju, človek z največ izkušnjami, ne? In kaj zdaj pomeni iti na Pohorskega Kerelca? Kak mora biti človek pripravljen? Kaj so nekak te osnove? Ja, prvo bi povedal, da sem zelo vesel, da spet ena taka prireditev se vrača tu na našo Pohorje. Vem, da smo bili tu pred leti, že imeli kar te zimske pokale, je Marjan Javk organiziral, tako da je bilo to tudi po vsako nedeljo, ne vem, če se spomnite, po 300 tekmovalcev je prišlo. Nisem tekmoval, tako da. Ja, to je tudi bil pohod, ni bilo toliko tekmovalno, ampak ja, vsekakor je tudi čas meral. Ja, za takšne prireditve mislim, da je dovolj, da redna hoja na Pohorje, čisto enostavno. Zdaj pa vprašanje je samo, koliko hitro, ne? Tudi zato smo to organizirali, to tekmo, da vidimo, koliko se da absolutni rekord dati na naš hrib in da vidiš primerjavo, ki pravzaprav spadaš. No pa vemo, koliko je zdaj rekord, koliko je bil recimo lani najhitrejši? Ja, lani sicer rekord je šel v Italijo, to moramo priznati, ampak rekordna znamka je zdaj pri 24 minutah in 3 sekundah. Koliko si ti rabo, Jeger, ko si šel zdaj čez praznike? 24 minut na vrh Pohorja. Ja, jaz bom samo tako povedal, jaz sem... Kar povete. Moram pa podariti, da je to bilo lani malo še težja proga, da je bilo lani celo enih par pentl, celo naredih, tako da bo letos pa bo direkt čez snežni stadion, idealna linija, mislim najkrajša, ampak res trma, ne. Okay. No, jaz sem pogledal lanske rezultate in primerjal z mojim iz sobote, tako da 134 jih je tekmovalo lansko leto v moški konkurenci, jaz bi bil tam nekje 128. Važna odeležba. Ja, ampak moramo pa povedati eno stvar in to je zdaj recimo tudi vprašanje za Igorja, ki je teh preditev dal skozi in absolutno poznate aktualno stanje. Denarni sklad je pri Pohorskem Kerelcu kar resen, moramo vedeti, prvo mesto v absolutni kategoriji pri moških in ženskah ti prinese Jurija. Drugo mesto 500, tretje mesto 300, celo za četrto in peto mesto si nagrajen z 200 evri. To je kar, ne, bom rekli. To za našem področju so res dobre nagrade. Moram reči, da včasih so bili bolj radodarni, ne, v mojih časih se je dalo nekaj služiti, v zadnje čase pa opažam, da ni teh nagrad, zato tudi vsi ti najboljši tekači tudi pridejo. Aha, pridejo. Imamo tudi nagrade v kategorijah,
ne, po kategorijah tudi, ja. 40, 50, 60, ne, kategorija, tako da bomo prišli in v parih, ne, pravzaprav. Ja, in o tem, kak vse in kaj vse je na voljo, katere kategorije v nadaljevanju po Ritiori in Fatboyu Slimu, naj samo povem še enkrat, Pohorski Carrots to nedeljo ob 10 in ni več veliko prostih mest za to butično in izjemno tekaško prireditev. Torej, še enkrat moramo opozoriti, ni več veliko prijavnin v tem torej v predprijavah so šla vsa mesta in jih parih še za v nedeljo in zdaj v sami trasi tu ste, leto ste rekli, ste malo spremenili, Igor, to vse skupaj, ne? Pa ja, sem da razmišljal, da bi res poenostavili in da bi naredili eno klasično progo, ki bi tudi bila primerljiva v naslednjih letih, tako da, da je to res enostavno, če se gre naravnost praktično. Enostavno. Ja, če znaš snežni stadion, ne, kjer imamo pač, žal nijemo več zlate lisice, bomo pa imeli Pohorskega Kelca. Tako, ja. Tako pa ne. Ja. In tam ravno gor, pa mimo trikotne. Pa, ja, in pod poštelo na koncu. Luka. Ja, mimo koče in na vrhu, mimo pol, pod desno, poštelo. Gor, ja. Pa. Pod celižnito ja. Vrha, ja. Je pa tudi res, da je lanska proga neurja, so predvsej poškodovala to progo, no, imamo občutek, nekateri deli je bilo predvsej nevarno za koga, zato smo tudi, to je bil tudi delno razlog, da smo potem šli v to ob tem, kar Igor tudi povedal, da je ta zdaj res popolnoma jasna, kje gre, najkrajša, najhitrejša, po najnem mnenju in bomo... Ok, in da vidim, ali bo hitreje kot 24 minut, kot je bil lani. Se nadejam. Jaz upam, mi ne bomo postavljali. Ne. Je pa med vsem imate seveda tekmovanje kategorizirano tudi po starosti in pa v parih, to si ti opazila, Ana, ne? Ja. Novost, v parih, ja, imaš idejo, ne? Na idejo, da bi lahko z mojim Andrejem, ko ima ful kondicije, ker je poklicni vojak drugače, ne? Da bi mi došla skupaj, ne? Jaz bi dolje kavo pila, on bi šel pa gor. Ne, ne. Da en hodi, ja, seveda. En kavo pije, popolni še dol prije, pa mora platiti. Torej, bi moj sliko pokazati. Ne, ampak ja, torej... V dvojici morate priti cilja, to je letošnja novost, torej razvrstito v dvojicah, ki se tudi lepo prijela in bomo to idejo sigurno razširili tudi v prihodnje, nekaj novih idej že za naslednje leto. Omeniti je potrebno tudi osnovno šolsko in srednje šolsko kategorijo, ki sta letos posem ločen sta tudi v teh dveh kategorijah bomo naredili razvrstitev. Ima še prav posebno sladko presenečenje, imamo pa za najmlajše, za tiste najmlajše, ki bodo zmogli pod vrha, jih res čaka eno super cool sladko presenečenje. No, the best. Evo, vse je pokrito na Pohorskem Carrotsu. Sladko presenečenje, to je za mene. Sladko presenečenje. Torej, kje pričakujemo, Igor, da bo najbolj zapleteno na progi, kje se bo delala razlika? O, mislim, da se bo kar na koncu zadnji 800 metrov se bo odločalo o zmagi, če se o tem merim. Okay. Ampak ni pa nujno, da laufaš, ne rabiš, ni. Seveda ne. Vsak v svojih zmožnostih. Nehitreje, kak ti odgovarja. Tudi ni racionalno. Ne? Tudi jaz najboljših časih nisem non-stop tekel. Čeprav bi lahko to progo pritekal, ni bilo racionalno, ker v strmih delih se... Prvi del bo tokrat najtežji, ne? Jaz se strinjam, da prek laufat ni racionalno, ne? Tak da. Vseh pogledih. Ne, jaz moram še enkrat izraziti navdušenje pravzaprav na tem, kako se ta Pohorski Carrots razvija. Navdušenje na tem, da so ga tekačice in tekači tako sprejeli. Verjetno imate dober feedback tudi, oziroma ste ga imeli recimo lani po tekmovanju. Ja, res je, odzivi so bili odlični, zato to zgodbo s Poligramom tudi nadaljujemo. Verjamem, da bo zadeva postala tradicionalna in da pač Mariborčani in tudi širša tekaška srednja in pohodniška prepozna ta dogodek res kot nekaj posebnega izven ustaljenih trailov, gorskih tekov in postane Pohorski Carrots se eno taka posebno mesto. Jaz mislim, da, ker kak je drugič, je tradicija, da začeli smo, to je to naše tekmovanje, tako kot naše mesto, malo drugačno od vseh ostalih. In na to smo ponosni, tako da Domen in Igor, najlepša hvala za obisk danes v Totem studiju. Veliko uspeha pri izvedbi drugega Pohorskega Carrotsa, torej to nedeljo ob 10. In se začnemo meniti, ko bo čas za tretjega, ne? Najlepša hvala za povabilo in se vidimo na tretjem zagotovo. Ja. Igor, še morda kak na svet za Jegra, če bi recimo za naslednje leto, tako, še leto smo zamudila. Letos, ja, smo okno absolutno. Je zamujeno. Kaj naj dela celo bomo leto? Bomo se po odaju dogovorila za treninge. Predolgo bo trajalo. Ok, hvala lepa, ne pozabiti Pohorski Carrots. To nedeljo na snežnem stadionu pod Pohorjem.